Naše delovanje temelji na sloganu Gradimo zdravo družbo in današnji dogodek je izvrsten primer, kako to udejanjamo v praksi. Vzajemna ni samo zdravstvena zavarovalnica, ampak je mnogo več, je varuh zdravja, ki skrbi za preventivo in zdravje vseh generacij. Velik poudarek dajemo tudi družbeno odgovornemu ravnanju, zato pomagamo, kjer lahko. V prvi vrsti podpiramo projekte z področja zdravja, športa in trajnostnega razvoja in v projektu M-Bike smo prepoznali odlično priložnost, saj v bistvu vključuje vse tri vidike. Novim postajališčem M-Bike, ki ga sponzoriramo pri Vzajemni, bomo Mariborčankam in Mariborčanom omogočili še boljši dostop do bolj zdrave in trajnostne mobilnosti in ja, me veseli, da smo del tega projekta.